Startup Studio. Dober dan, drage poslušalke in poslušalci, in seveda vabljeni k poslušanju današnjega Startup Studia, ki ga tudi tokrat peljemo skupaj s Primorskim tehnološkim parkom in seveda mestno občino Nova Gorica. Dober dan, v studiu voščim tudi gostu, psihoterapevtu Matjažu Koširju. Dober dan, pozdravljeni. Rdeča nit najinega pogovora danes, kako vzpostaviti zdravo ravnotežje med službo in svojim osebnim življenjem, zasebnostjo. In čisto na začetku vprašanje, je to sploh mogoče? Je mogoče, seveda. Človek, ki dela in ki ima družino, seveda potrebuje obe področji nekako imeti usklajene. V današnjem času, ko se zelo poudarja, da je treba veliko delati, da je treba zaslužiti, da je treba biti pri delu aktiven, seveda nas večkrat odnese v to smer, da delamo več in da se ukvarjamo s tem, kako uspešno voditi podjetje. Zanemarjamo pa lahko na nek način življenje privatno, lahko družinsko, ali pa tudi, če nekdo še sam tudi svoje privatno življenje, hobije in pa vse te prosti čas. Ja, ne? In ko ugotovimo, da smo mogoče preveč vpeti v delo, takrat počasi ali pa hitro, odvisno od tega, kaj se nam zgodi, začnemo razmišljati in usklajevati prosti čas in pa čas, ki ga preživimo na delu in službi. O tem ste že predavali v sklopu izobraževanj na Primorskem tehnološkem parku in na veliko veselje tistih, ki bodo letos udeleženci Startup Akademije, se boste, bom rekla, slušateljem pridružili, ker verjetno so to teme, ki jih je potrebno kar večkrat vzeti na znanje, kaj pravite? To so teme, ki se ponavljajo ves čas in jih je zelo dobro ponavljati, zaradi tega, da ozaveščamo ljudi, da je to razmerje zelo, to ravnovesje zelo pomembno med poslovnim in pa privatnim življenjem, ker tako kot sem že prej omenil, nas zelo hitro odnese in gremo v delo namesto, da bi uskladili te dve področji. Pa se verjetno tega, da nas odnese, niti ne zavedamo dovolj? Malokrat se zavedamo. Večinoma se začnejo ljudje zavedati takrat, kadar postane prepozno, takrat, kadar začnejo čutiti posledice stalnega stresa, stalnega napora, ko grejo stvari tako daleč, da lahko pride do izgorelosti, takrat pa začnejo razmišljati, kaj se dogaja. Pa ne samo stres, pa izgorelost. Ko začnejo zgubljati stik z najbližjimi, z družino, z otroki, z ženo, z širšo družino, takrat potem ugotovijo in se začnejo spraševati, kaj pa imam od tega, da se toliko angažiram pri delu, ker mogoče sem tam uspešen, na drugem področju pa zgubljam kontakt in zadovoljstvo. Pa se v svoji zasebni praksi kot psihoterapevt, kot coach veliko srečujete s tovrstnimi, bom rekla, problemi oziroma osebami, ki imajo tovrstne probleme? Ja, veliko se srečujem s tem. Predvsem v zadnjih letih, ko sem se bolj usmeril v delo s podjetniki, z tudi startupi, se srečujem zelo dosti s tem, zaradi tega, ker prihajajo k meni klienti, ki želijo ravno s temi težavami uskladiti obe področji, uskladiti to, da bojo bolj zadovoljni v zasebnem življenju in pa da bojo ohranili stik s svojo družino, otroci, prijatelji, in je tega kar dosti. Gospod Košir, marsikdo reče, da bi vsak podjetnik moral imeti nekoga takole v ozadju, pa naj bo to psihoterapevt, mentor, coach, ki bi ga nadziral, opozarjal, motiviral, na nek način supervizorja. Kaj menite vi? Kaj pravite vi? To je ena izmed pomembnih stvari, ki sem jo že večkrat omenil, da bi potreboval vsak mladi podjetnik, vsak podjetnik, ne nazadnje tudi CEO-ji, direktorji podjetij, večjih podjetij ali nekega supervizorja ali nekoga, ki stoji za njim in ki ima te izkušnje, da dobi nekako še pogled od zunaj, drugačen pogled, zato ker ko smo vpeti v delo, ko imamo pred sabo samo cilje, ki si jih postavimo, takrat potem ne vidimo drugih stvari, vidimo samo to, kam želimo iti,
in nek coach, nek terapeut, supervizor ga lahko usmeri, ga lahko pripelje in usmeri v pravo smer, da na drugačen način začne doživljati te stvari. Sicer svetujete v domačih podjetjih, tudi v tujini ste terapeut po vzoru Dale Carnegiea. Kaj to pomeni? Ja, bil sem terapeut, v bistvu sem bil coach v okviru družbe Dale Carnegie. To je ena izmed prvih organizacij, ki se je začela ukvarjati z izobraževanjem odraslih. Že tam v 20 letih prejšnjega stoletja je Dale Carnegie napisal nekaj knjig, ki so še zdaj aktualne, in v okviru tega Dale Carnegiea sem vodil kar nekaj treningov, splošni trening, potem leadership training for managers, pa team building treninge, in postal sem tudi coach, to se pravi trenerjev in pa coach podjetnikov, tako da sem tudi ta znanja potem združil s študijem psihoterapije in kombiniram pri svojem delu. Iz prakse v teorijo in iz teorije v prakso, bi lahko rekli. Ja, točno tako. Kako učinkovito upravljati s časom? Verjetno je to najtrši oreh. Kakšne napotke bi nam dali? Pravzaprav vsem skupaj, ne? Je to problem, ki ga poznamo pravzaprav vsi, vsaj v enem obdobju življenja. Ja, time management je ena izmed stvari, ki zelo pripomorejo k temu, da na lažji način upravljamo svoje življenje, poslovno in pa privatno. Seveda, treba se je nekako postaviti plan, neke cilje, na kakšen način bomo upravljali s časom, si narediti neko, ne vem, kako rečem, tabelo, razpredelnico, kako. Predvsem pa je pomembno to, da se tega držimo, da se teh odločitev držimo. Ker velikokrat, ko delam s klienti in ko se pogovarjamo tudi o time managementu in rečejo, to bom naredil, potem pa jaz vprašam, koliko pa v to, kar ste mi zdaj rekli, verjamete? In potem se zamislijo, sej ne verjamem, da bom to naredila na redu, ker v bistvu to rečejo zato samo, da si nekako razmislijo, mogoče pa bom, ne. Mi temu rečemo v psihoterapevtskem izrazoslovju, da nekako govorijo iz tako imenovanega ego stanja otroka. V tem ego stanju otroka seveda imamo polno želj, želim si to, rad bi uno, ampak to ne uresničimo. Ker ko pa nekako delujemo iz odraslega, takrat pa rečemo, to bom naredil, takrat bom to in to ustvaril, in to so tisti realni cilji, ki jih moramo postaviti. Se pravi, kako? Dobesedno vzamemo prazen list papirja in začnemo, če sva konkretna, pisati. Naprimer? Ja, lahko vzamemo prazen list papirja in si napišemo seveda različna področja, ki jih imamo, ne vem, poslovno področje, privatno področje lahko razdelimo družina, hobi, prosti čas, in nekako razdelimo in napravimo načrt, plane, ki morajo biti seveda realistični, ki morajo biti taki, da jih lahko izpolnimo, ki morajo biti taki, ki so merljivi, in potem seveda kot ta list ko imamo popisan ta list, ne, potem je treba pa začeti resno delati na tem in pa se zavedati, kaj delamo. In se držati strogo tega urnika? Strogo se držati tega urnika, ker drugače, čim začnemo spuščati kakšne stvari, potem nas pripelje, saj ne rabim to narediti, saj to pa ne bo nujno, to pa ni tako, je bolj pomembna kakšna druga stvar, in potem se vse zvodeni in enostavno ni nekega efekta in lahko pišemo, imamo lahko cele stene popisane ali pa table popisane z načrti, če se jih ne držimo, če se ne odločimo, da bomo to naredili, nima smisla. In pomembno je pisati. Pisati, ja, predvsem pisati, da vidimo. Pomembno je tudi mogoče to, da to komu povemo, zato ker če povemo, potem seveda je to dosti bolj obvezujoče, kot če samo nekje v mislih imamo, ne napišemo, ni konkretno. Potem, če pa povemo še to nekomu, nas drugi začnejo spraševati, kaj si pa zdaj, a si že kaj naredil, kako pa to, da nisi, in se mogoče malo bolj zavemo, da je treba kaj narediti, in naredimo. Kako učinkovito upravljati s časom?
to je vprašanje, ki ga velikokrat slišite. Rekla sva že za začetek list papirja in pisalo. Pa kaj, na katero vprašanje si morda vendarle potrebno še odgovoriti? Seveda je treba predvsem vedeti, kaj želimo, kakšni so naši cilji. Se pravi, vizija, cilji, to vse spada poleg. Strategija, vse spada poleg. Zaradi tega, ker če nimamo vizije, če nimamo ciljev, potem, tako kot rečejo, če ni ciljev, so vse poti pravilne. Kaj pa, če so ti preambiciozni? Se pravi, v en dan bi radi stlačili 1 milijon dogodkov, pa že, ko jih pišemo, ko si jih začrtamo, vemo, da je to nemogoče, pa vendar. Delujemo iz ega otroka? Ja, iz ega otroka, pa še za ene druge, pa še z tega, kaj vse moram narediti. Zdaj, seveda, lahko je razmerje med delom pa med privatnim življenjem zelo različno lahko. Enkrat bomo malo več delali, drugič bomo imeli malo več privatnega življenja in ko vidimo, kakšne cilje imamo, kaj je pred nami, takrat lahko potem te usklajujemo. Ne smemo pa priti do tega, da eno področje zanemarimo. Na dolgi rok. Na dolgi rok, seveda. In s tem, ko pa si postavimo ko vemo cilje, ko vemo dnevne cilje, tedenske cilje, mesečne cilje. Cilj je lahko tudi dobra večerja, ali šport, ali ne vem, nakupovanje, druženje, karkoli. Karkoli. Vse so lahko to cilji na področju, ki ga ta trenutek pač planiramo, če grem tako reči. Marsikdo reče, mene polni delo, mene polni to, da sem non-stop vpet v delo. Vzamete, kupite tale stavek ali ne? Ta stavek sicer kupim, je pa velikokrat to, da te ljudje, ki rečejo, me polni delo, imajo gonilo, driver, kot mu rečemo, to work hard, to se pravi, delaj veliko, bodi priden. In te ljudje vidijo pred sabo in vidijo samo delo, delati, ne znajo si vzeti nekega prostega časa, ne znajo si vzeti sprostitve, ne znajo se ukvarjati z otroki, z družino, ženo, možem. Skratka, in te imajo pred sabo samo delo. To je seveda posledica tega, da so bili na tak način vzgojeni. Mi dobivamo v otroštvu ves čas neka sporočila, ki nam jih dajo starši in pa pomembni odrasli okrog nas, lahko tudi neverbalna. Ampak to postane našo gonilo in potem to delamo. Ampak tak človek boš, da ne gre na samostojno pot ali kako? Tak človek zna biti zelo uspešen na samostojni poti, zaradi tega, ker bo veliko časa vložil v to. Vprašanje je pa, kako dolgo bo to zmogel in pa kako bo usklajeval še privatno življenje, ali ga bo sploh imel ali ne, koliko si ga želi. Zdaj, nekdo, ki si ne želi, ne vem, družine recimo, ta bo lažje delal več, ampak večino ljudi ni takih, in potem trpi drug del. So to tako imenovani perfekcionisti, ki imajo zapise delati, biti boljši? Ni nujno. Pri človeku, ki ima driver, gonilo work hard, ni nujno, da je tudi zraven gonilo be perfect, bodi odličen, perfekcionist. Seveda bo pa človek, ki ima te dve gonili, bodi odličen in pa delaj veliko, ta bo pa še več časa vložil v delo, zato ker pa pri teh ljudeh je pa, ki so perfekcionisti, mora biti pa vse narejeno perfektno, odlično. Kar je lahko obremenitev na dolgi rok. Ja. Dejstvo je, da imamo 24 ur, od tega tretjino prespimo, tretjino smo v službi, ostane nam, ura za na pot, potem se uro, rečemo, prehranjujemo, pravijo raziskave, da smo 2,5 pred televizijo, sicer pač, to so raziskave. Ostale nam bo malo časa za tisto, kar nas, rekla bom, polni. Pravijo 3 ure na dan za pospravljanje, za otroke, za partnerja, za hobije. Kako gledate vi? Se pravi, je treba dan res zelo dobro ali teden načrtovati, zato da smo vsemu kos, če je potrebno biti vsemu kos, pravzaprav? Ja, zdaj, po eni strani je zelo dobro načrtovati, po drugi strani pa
velikokrat vprašam kliente, ki zelo veliko načrtujejo tudi privatno življenje, ali sploh kaj prepustite na ključu, ali je res vse načrtovano, vse je planirano. Se pravi, so pomembna naključja. So pomembna naključja. Predvsem se mi zdi pomembno, pa v zadnjem času zelo veliko govorimo in tudi klijente učimo o mindfulnessu, o čuječnosti. In če smo mi čuječni, lahko doživimo več stvari, ker se jih zavedamo, tudi ko, jemo, ko pospravljamo, ko se vozimo, da smo tukaj in zdaj, temu se reče, smo tukaj zdaj, da se zavedamo, kaj se z nami dogaja, da znamo sprejeti različne impulze, ki nam jih okolica, družba, družina, vsi dajejo, in potem smo tudi bolj izpopolnjeni in ne živimo v tako imenovanem avtomatskem modusu, kjer delamo vse brez razmišljanja, avtomatsko, ampak smo v tem nekako, mi rečemo, eksistencialnem modusu, kjer čutim, kaj doživljam sedaj, kjer čutim, kako mi je fino, ko delam, ko sem s partnerjem, ko sem z otroci, ko grem na sprehod. Kje se in kdaj se največkrat zaciklamo na tej poti? Največkrat se zaciklamo pri pretiranem delu, pri pretiranih skrbeh, kako bo, kaj bo, bodi si na privatnem, bodi si na poslovnem področju, in pa pri veliki količini dela in pa pri veliki količini stimulusov, impulzov, ki jih dobivamo, lahko tudi seveda pri stresu in pa potem stres pa pripelje naprej do depresije, lahko tudi do izgorelosti. In teh primerov ni malo, ne? Ne, ni malo. Teh primerov je zelo veliko, ne. Zdaj, brez stresa seveda ne moramo biti, ne, ker je vsaka stvar, ki jo naredimo, vsaka stvar, ki deluje na nas, je nek stimulus, ne. Ampak zdaj ta stres je pa lahko različen, lahko je pozitiven stres, ki deluje pozitivno na nas, ki nas motivira, ki nas pripelje do tega, da smo še bolj uspešni. Eden izmed takih pozitivnih stresov, recimo, je trema. Če je njej premočna, potem nas ta podžge, nam da zalet, da smo še bolj uspešni. Če pa je tega stresa preveč, in mogoče tukaj lahko povem definicijo stresa. Stres je nesorazmerje med zahtevami in našimi sposobnostmi za uresničitev teh zahtev. En čist preprost primer. Ko se prvič usedemo v avto, ko smo najstniki in ko nam reče inštruktor, zdaj boš požgal avto, vozil, menjaval, smo popolnoma, ne vemo, ali bom zmogel to ali ne bom zmogel, ohromeli, zato ker smo pod takim stresom, ker to presega naše sposobnosti. Kaj pa, ko se lotimo nekega posla, startupom boste predavali oziroma imeli delavnice, se pravi, je stres na začetku definitivno večji kot kasneje, ko že dobimo trdo kožo, če se tako le izrazim. Seveda je večji, zato ker smo mogoče manj pripravljeni na stres, več moramo vložiti časa, dela, energije, in to nam pobira energijo, moč, in tukaj lahko postane stres zelo močen in začne hrometi. Zato je nujno potrebno, da ima tudi vsak podjetnik nekaj, kar ga polni z energijo, nekaj, kar ga sprosti. In to verjetno je tudi vaše sporočilo na teh delavnicah. Seveda je sporočilo na teh delavnicah, in da pač rabiš imeti mogoče kakšne hobije, ki so ti všeč, da se naučimo sproščati, da se znamo sprostiti, da znamo misli, ki nam jih naši možgani neprestano ponujajo, če bi tako rekel, odmakniti. Ampak je to mogoče? Ni mogoče, ne. Misli so skozi, ne. Ker nekdo reče, jaz bi bil rad brez misli. Ne moramo biti brez misli. Treba pa se naučiti, da nas te misli ne preplavijo, ne prevzamejo, da se samo zavem, to je pa spet čuječno, ta in ta misel, je tukaj, jo bom pustil, da gre stran. Saj bo čez 5 minut nova prišla. Ampak mogoče prav tu, ne vem, a je mit ali resnica, če si podjetnik 24 ur na dan. Seveda. Ker si nenehno z mislijo pri poslu. Ves čas. In to jih tudi podjetnike učim, ne, da se naučijo te misli, ki so
povezane s poslom 24 ur, da se jih zavejo, da vejo, da so, ampak da jih bo mogoče razmišljal kdaj drugič, da prestavi razmišljanje o njih, ker če pa neprestano razmišljamo o njih, ne, se pa ena zanimiva stvar tudi zgodi. Ne. Ves čas, ko o nečem razmišljamo, dostikrat se zgodi to, da potem vsakič na novo sploh ne pridemo več do nekih novih idej ali pa rešitev, ampak več se ukvarjamo z eno mislijo, močnejša je in močnejši čustveni vpliv ima na nas. Tu nam lahko pomagate vi. Tu pa lahko pomagam, točno tako, da se naučiš, da ne deluje, da neprestano ne delam to in da me ne obremenjuje vedno bolj in bolj in bolj in bolj. Pa z vašo pomočjo lahko postanemo tudi bolj odporni na stres oziroma skrbi, bom rekla, odmaknemo, razrahljamo, da nismo non-stop pod nekakšnim stresom. Ja, ne? Pod stresom, lahko, seveda, zato ker se naučimo, ker tukaj pri terapiji, ki jo delam, ne, mi jačamo ego stanje odraslega. In to ego stanje odraslega je tisto, ki je tukaj in zdaj in ki pomaga, da na pravi način razrešimo težave, ki so ali pa karkoli. In tukaj ta jačanje ego stanja odraslega je zelo pomembno in to je z vsemi temi pozitivnimi veri, ki jih razvijamo, z sproščanjem in z vsem. Ampak zanimivo je, da je to pomembno tako za zasebno kot privat, oziroma za poslovno kot privat življenje. Se pravi, nas krepite na enem in drugem področju, kar pomeni verjetno mirnejše življenje, več radosti in konec koncev uspešnejši smo pri poslu. Za vsakega človeka je to pomembno. Tukaj bi svetoval, da se vsak nauči obvladovati stres, da se vsak nauči biti tukaj in zdaj čuječen, zato ker tudi potem živimo dosti bolj sproščeno, mirno in zadovoljno. A obstaja stavek, priporočilo, nekaj, kar čisto vsakemu poveste, ki vas obišče, čisto vsakemu, na vsakem predavanju, na vsaki delavnici morda? Ja, obstaja stavek to, da se moramo čim bolj zavedati sami sebe, da se moramo čim bolj zavedati, kaj se dogaja z nami, kaj se dogaja v okolici, in če to zaznamo, če to vemo, potem lahko na lažji način premagujemo in stres in težave, se veselimo in pa živimo bolj sproščeno in uspešno življenje. Prej sva že rekla, kako pomemben je urnik. Včasih se zatopimo v delo, pozabimo na svet okrog sebe, celo na družino, na to, da moramo po otroka v vrtec, tudi to se je že zgodilo. Se pravi, zato je prav ta preglednica, prav ta čas, ki se ga moramo držati za to, da smo konec koncev tudi uspešnejši, kaj ne? Ja. Točno to. Te stvari mora biti, predvsem pa zavedanje tega, pa preglednica. Ja. Ampak temu rečemo fokus, ne? Se pravi, smo v enem trenutku pri eni stvari, kaj pa ta multiopravilnost, s tem radi sklenemo in na koncu dneva skrenemo in na koncu dneva ugotovimo, da pravzaprav pol od zastavljenega nismo naredili? Ja, pri multiopravilnosti je to, da velikokrat se lotimo preveč stvari naenkrat in potem nismo dovolj temeljiti pri vseh stvareh. Stvari nam ostajajo in jasno, da zvečer smo nezadovoljni. Ne? In tukaj je treba se, ko počnemo eno stvar, osredotočiti na tisto stvar. Ne? Je pa še nekaj, ne? Vse, ko mi planiramo in postavljamo cilje, vedno so stvari, ki nam pridejo nenapovedane. Ne? Ampak če imamo mi nek cilj, pa to potem lahko lažje te nenapovedane stvari mogoče uresničimo ali pa si rečemo, ok, jih bom prestavil, pa jih bom kasneje, ko bom eno stvar končal. In biti v fokusu, biti skoncentriran in delati seveda pomaga, da smo bolj uspešni. Tudi recimo, ko delamo, ne, kdaj
elektronsko pošto pregledovati. Ne takrat, ko vsakič zapiska in pride, ampak si postaviti uro, danes ob tej in tej uri, ne vem, to je napodek za mene. No, bom pogledala elektronsko pošto, ker drugače imam ves čas neke distrakcije in potem padem iz ritma in je treba zopet se na novo zagret, če tako lahko rečem. Enako so SMS-i, telefonski klici, sodelavec, ki potrka na vrata in reče, konec koncev greva na kavo. Točno se pravi, vse to so motilci. To so motilci, veliki, in tukaj se moramo, potem je pa dostikrat ljudje strah, če pa zdaj ne bom rekel ali pa dovolil, da me nekdo nekaj vpraša, pa bom rekel, prosti delam, pridi čez 10 minut, ko bom končala, imamo občutek, zdaj bo pa nekaj narobe, zdaj bojo pa jesni na nas, zdaj moram takoj na razpolago. Se pravi, beseda ne je ključna, če želimo biti uspešni. Učinkoviti, učinkoviti je potrebno reči ne in ne bo nič narobe, če rečemo ne, ker bojo ljudje ugotovili, ne more zdaj, se bom oglasil kasneje in s tem ne bomo zgubili nekega zaupanja, s tem nas ne bojo nehali imeti radi. Kaj pa mogoče tisti, ki se podajajo na poslovno pot in imajo v glavi 24 ur na dan oziroma 10 plus ur, 12 plus ur. Se pravi, a smo lahko učinkoviti 10-12 ur dnevno, bom rekla, daljše časovno obdobje, ali je bolje, da res, ko delamo in potem raje vstanemo, gremo, konec koncev lahko tudi na jogging in se vrnemo, mogoče s kakšnimi takšnimi umestnimi prekinitvami, če smo že v, bom rekla, res stiski s časom pri določenem projektu. Ko začnemo delati, predvsem recimo pri startupih, pa tudi pri že uveljavljenih podjetjih, delamo in v nekem trenutku ugotovimo, 8 ur pa ne morem narediti vsega. Potem bom pa ta čas podaljšal. Pa ga podaljšamo na 9 ur, pa ga podaljšamo na 10 ur, pa na 11 ur ali pa tudi na 12 nekateri. Kaj se v tem podaljšku zgodi? V tem podaljšku smo manj produktivni, kot če bi 8 ur intenzivno delali, zaradi tega, ker v tem podaljšku smo bolj utrujeni, težje razmišljamo, ne moramo se skoncentrirati in tudi več stvari počnemo, mogoče ki niso povezane. Že doma. Tako. In zato, in to je pa spet seveda zelo dobra podlaga za stres, depresijo ali pa izgorelost. In zato je bolje, da si nekako organiziramo tako, da v čim krajšem času naredimo več, z manj motilci in da ne podaljšujemo tega delovnega časa. Kako pomembno je, da se teh osnov, teh korakov, teh priporočil naučimo že predno stopimo na poslovno pot? Bi bilo zelo dobro. Ne vem pa, če če večina podjetnikov, ki stopa na to pot, se zaveda tega in če dobi te informacije. Še vedno tabu tema mogoče imeti psihoterapeuta? Različno od okolja, zelo različno, v mestnih okoljih mogoče manj, v kakšnih drugih okoljih, manjših krajih pa večji tabu. Verjetno se marsikdo prepozna v stavku, ko bi imela več časa, ko bi imel več časa, pa je vedno čas problem ali smo morda problem sami? Jaz mislim, da smo problem sami, ker si delamo sami težavo s časom, da ga ni dovolj in ves čas si nekaj dopovedujemo, potem to seveda bo. Nimam časa, seveda, ker moram delati in druge stvari me ne zanimajo in jih potem ne počnem in nam časa zmanjka. In pa tako so prej rekla, imeti nekako time management, ki nam potem se zavemo, saj imamo čas, lahko tudi to naredim, če seveda določene stvari prestavim, mogoče na malo kasneje. Ampak zakaj nekaterim vendarle to uspeva tako z lahkoto, imeti dovolj časa tudi v zasebni praksi, tudi zase, spet drugim pa nikoli, če sem tako kritična. Tukaj je odvisno, po moje, tudi od vsakega posameznika, od osebnega pristopa, kako resno, s kakšno zavzetostjo se lotevajo, odvisno od področja, na katerem so aktivni, tudi to je. In pa predvsem si morajo, jaz mislim, da tisti, ki imajo več časa, ki si lahko
dovolijo vzeti prosti čas, da so nekako sprejeli odločitev, da je to pomembno, da tudi imajo prosti čas, da poskrbijo zase, da si vzamejo, ne vem, počitnice. No, to, kako pomembno je, ne, vzeti brez slabe vesti, tudi če si samostojni podjetnik, ne, vsaj 14 plus dni dopusta, za to, da se odpočijemo. Zelo pomembno je. Ne, ker in da na dopustu ne gledamo mailov. Tako, jaz tudi iz svoje lastne izkušnje vem, ne, je bilo, ko sem šel na svojo prakso, zdaj 14 let že delam te stvari, ne, sem na začetku seveda delal veliko, sprejemal klientov veliko, potem pa v enem obdobju sem se odločil, sem kaj, jaz bi pa petke imel proste. In sem povedal klientom, da ne bom v petkih več delal. In moram reči, da prvih nekaj mesecev sem imel v petkih take občutke krivde, da ne delam, ker pač petek je dan, ko se še dela in je treba delati. Ampak s časoma ugotoviš, da se popolnoma nič ni spremenilo in pa da je podaljšan vikend zelo, zelo pozitivno deloval name, ker sem se sprostil, ker sem šel lahko ven, se družil, bil z družino in podobno. In takrat ugotoviš, pomembno je, da si vzameš čas, da se ukvarjaš športom, da poskrbiš zase, da pravilno ješ, da greš na počitnice, si vzameš 2 tedna, jaz si zdaj poletje vzamem 5 tednov prosto. Zato, da se spočijem, ker pač je zelo intenzivno delo, zelo naporno delo in si, ko priješ nazaj, ko začneš ponovno delati, imaš veliko energije, z veseljem delaš, in stvari še vedno naprej tečejo. Če bi zdaj bila v, bom rekla, eni dvorani, bi zagotovo se dvignila roka 2, 3 in bi rekli, ja, vi si to lahko privoščite, ampak jaz z mojim urnikom, z mojim poslom sploh ne. In vi bi odgovorili kaj? Jaz bi odgovoril, da lahko, ne, da če imamo stvari urejene, če mogoče imamo nekoga, ki poskrbi v tistem času, ko nas ni, za delo, da stvari tečejo, potem si lahko vzamemo. Predvsem pa moramo imeti potem nekako, ne vem, okrog sebe ljudi, ki jim zaupamo, ki vemo, da bojo tako prenos nalog, delegiranje je tudi zelo pomembno pri podjetniku, ki jih ugotavljam velikokrat, da delegirajo na pol ali pa sploh ne delegirajo, zato ker ne zaupajo ljudem in seveda to vse povzroči to, da delamo preveč, da smo samo mi tisti, ki bomo stvari pravilno speljali in naredili. In tukaj je treba spremeniti tudi odnos do tega in pa potem si lahko vzamemo čas in pa smo tudi bolj sproščeni. Kaj pa morda, če sta partnerja v istem podjetju, ne? Mož, žena, je služba doma in je služba v podjetju. Kako to razmejiti? Veliko je takih primerov, veliko je takih družinska primerov. Podjetja, ne? Ja, težko je razmejiti, zato ker se pač prenašajo težave in pa problemi, ali pa ne samo problemi, nasplošno vse domov, ne? Mislim, da je zelo pomembno, da naredijo neko ločnico. Ne vem, toliko časa, mogoče lahko tudi doma vzamemo še si za to, da službene stvari obdelamo, ampak drugače pa je treba razmejiti to in biti v prostem času družina, ne pa poslovna partnerja, ampak zasebna partnerja in pa uživati v. Če zaokroživa najin pogovor danes načini za usklajevanje zasebnega in poklicnega življenja, če bi rekla 1., 2. in 3. točka, katere bi za konec povzeli, izpostavili. Kaj je dobro upoštevati? Dobro je upoštevati to prvič, da vemo, kaj je tisto, kar želimo doseči, sprav, da imamo neko vizijo, neke plane, načrtujemo. Drugič, da nekako imamo dobro organiziran time management, skratka, in da se ga držimo, da se zavedamo, kako pomembno je, da izvajamo te stvari, ki smo se jih odločili, da jih bomo izvedli, da skrbimo zase, da se zavedamo, kje smo, kaj se dogaja z nami in pa seveda, da usklajujemo privatno in pa poslovno življenje in pa da se naučimo premagovati stres, sproščati in pa seveda
tudi potem se stvari lažje odvijajo. Potem boste predavali tudi na predavanju na Startup Akademiji na Primorskem tehnološkem parku. S tem, da bo delavnica, kjer se bom tudi posvetil individualno udeležencem, če bojo želeli karkoli, gremo nekako tako, da povejo svojo izkušnjo, potem jo zanaliziramo, se pogovorimo o njej in poskušamo najti kakšne rešitve ali pa odgovore. In glede na to, da ne boste to počeli prvič, morda čisto za konec, v kakšno smer gredo predvsem vprašanja slušateljev, kaj je tisto, kar jih največkrat muči? Največkrat jih muči seveda, kako uskladiti obe področji življenja, stres, kako nekako se izogniti temu, da ves čas razmišljaš o poslu, o tem, kaj počneš, da se znamo izklopiti. Ampak to se da natrenirati, kot vas razume. Da se natrenirati. Odlično. Psihoterapeut Matjaž Košir je bil danes gost Startup Studia na Radiu Robin. Hvala, ker ste prišli, delili z nami vaša spoznanja. Upam, da naznanje vseh, ki so to urico preživeli v naši družbi. Hvala lepa in srečno in uspešno še naprej želim. Hvala lepa in hvala lepa za povabilo. Hvala vam, drage poslušalke in poslušalci, za vašo pozornost. Lep dan in upam, da vam uspeva vsak dan znova, verjamem, da so tudi izzivi, uskladiti zasebno in poslovno pot. Napotki bodo zagotovo prav prišli. Hvala za pozornost, lep dan še naprej želim. Martina Arček. Radio